Zdaj, kaj so nevarne snovi? Nevarne stvari so seveda vse, kar predstavlja tveganje za zdravje, varnost, lastnino, okolje in tako naprej. In prevoz kakršnih koli snovi je prepovedan v odprti kategoriji. Se pravi, ne smete nekaj pripeti gor na vašega drona pa pelati to. Ali pa še hujiš odmetavati stvari. Ampak tukaj zdaj mislimo predvsem na eno stvar, na katero mal ljudi pomisli. Največja nevarnost so baterije. Baterije namreč zagorijo ob poškodbi. In če zagorijo, imate dva problema. Prva je izredno vroč plamen in drugi so škodljive snovi v dimu. Ne? Se pravi, ko gori, spušča ogromno škodljivih snovi. Zdaj pa tako. Že na začetku sem rekel, da približno v 20% primerov, če pade dron na eno trdo podlago, se bo po padcu vžgal. Zakaj? Osnovna sestavina baterij je litij. In litij je eden izmed najbolj reaktivnih kemijskih elementov. Zdaj pa, dron je padel dol, se je vžgal, začel goreti. Kaj boste naredili? Prva vaša misel, v redu, daj mi tisto plastenko vode, pa bom pogasil ta požar. Litij v stiku z vodo eksplodira. Kaj torej narediti, če vam dron pade v vodo? Zdaj, prva stvar, seveda, na katero boste morali pomisliti, oziroma, ki jo je dobro vedeti, je to sladka ali pa slana voda. Zaradi tega, ker so posledice lahko povsem drugačne. Sladka voda lahko, da ne bo uničila vašega zrakoplova. Ga boste vzeli ven, ga boste posušili, ga boste dali, ne vem, v silika gel ali pa v riž noter, pustili noter en mesec, ga prežgali in bo vse v redu. Slana voda pa po drugi strani odlično prevaja električni tok in je zelo mal verjetnosti, da ne bi prišlo do kratkega stika. Zdaj pa tako, če ste uspeli svojega drona dobiti nazaj, dajte najprej preveriti, če vidite dim. Ali pa če se kjerkoli, karkoli kadi, dajte ga samo odložiti na eno ognjevarno, če je karkoli, ognjevarno površino in se umaknite nazaj. Ne se ga dotikati. Pokličite center za obveščanje in naj to uredijo gasilci. Vem, strahotno je na to pomisliti, kakšne posledice to ima, koliko ljudi boste aktivirali s tem. Ampak dajmo se vrniti mečko nazaj. Če ne bi letel objestno, se to ne bi zgodil. Če se iz drona ne kadi, dajte najprej odstraniti baterijo in jo odložite tudi na eno ognjevarno mesto. Naj se tam posuši. Pol jo boste morali pa žal dati v uničenje. Baterija je absolutno draga, ampak od tega padca naprej predstavlja izjemno nevarnost. Lahko, da tokrat ne bo nič, ampak lahko bo pa prišlo do vžiga ali pa kratkega stika šele čez 10-20 poletov, čez en mesec, dva meseca. Zato je pomembno razmišljati vnaprej. In zdaj, če bo vaš brezpilotni zrakoplov padel na tla, a boste lahko prišli do njega? A boste lahko pogasili požar? Da letite polet nekje na Kraso, pa vam pade na eno skalo, pa se zvali dol v travo. In če ste vi leteli dol kot 500 metrov stran, ne boste prišli pravočasno. Če ne veste, kam je padel dol, če niste imeli orientacije v prostoru, ne boste prišli pravočasno, da bi pogasili požar. Zaradi tega je v zakonodaji predpisano, da imejte sabo gasilni aparat na prah. Zaradi tega je v zakonodaji predpisano, da ne leteti več kot 500 metrov daleč. Kako boste našli svoj dron, če bo padel 2 km stran? Jaz vem, da lahko leti 6 km po tovarniških specifikacijah. Nekateri posnetki na YouTube to dokazujejo. Ampak kaj, če tam pade dol? Kaj, če pade dol, kjer nekje povzroči požar? Razumete, da ste vi odgovorni za to? Vi ste povzročili požar. Kaj so torej naloge pilota na daljavo? Prva stvar je, dejte preveriti teren in saj v mislih poskuste predvideti postopke, kaj boste naredili v primeru padca in požara. Kako boste pristopili? A veste, kjero številko morate poklicati? 112, mingrede. Druga stvar, dejte let načrtovati tako, da imate v primeru nesreče hiter dostop do mesta padca. Se pravi, ne nekam za en hrib, ne nekam, kjer bo težko dostopen teren, kamor ne boste mogli pravočasno prideti, da bi lahko pogasili. Požar, če pride do njega, pogasite zemljo, peskom ali pa s čimrkoli, kar ne vsebuje vode. Ker voda bo samo še bolj razplamtela vse skupaj. Toliko zdaj na kratko o tveganjih, ki jih predstavlja brezpilotni zrakoplov.
Povedali smo, da govorimo o tveganjih v zraku, se pravi trk z drugo oviro, lahko je to zrakoplov s posadko, naprimer helikopter, letalo, lahko je to ptica. Povedali smo, kaj narediti. Se pravi, prva stvar, če vizualni opazovalec, vaš opazovalec opazi nek drug zrakoplov, helikopter ali pa letalo, takoj se spustite dol, začnete z manevrom umikanja oziroma izogibanja, obrnite ga stran od leta drugega zrakoplova in spustite, če že ne, najbolj varno bi bilo sicer, da pristanete. Ampak recimo, če ne boste pristali, če je predalec stran od vas, pa ga ne morete pravočasno prepeljati do sebe, spustite ga 1 do 2 metra nad najvišjo oviro. Tam bo bolj ali manj varen, počakajte, da se drug zrakoplov umakne in potem lahko nadaljujete svojo letalsko operacijo. Kaj narediti v primeru napada, recimo temu, če vas napadejo galebi, v primeru trka s ptico, ali pa da ne pride do njega. Smo povedali, vzdignite se na višjo višino in v neposrednji ravni črti vrnite na svoj izhodiščni položaj. Potem smo povedali, kam lahko pripelje objestno vedenje. Se pravi, če ne predvidite, ne predvidevate različnih situacij. In na koncu smo se ustavili še ob tem, da smo povedali, da je tako ali tako, kakršnekoli prevoz drugih snovi ali pa predmetov oziroma tovora prepovedan, ampak da najnevarnejša stvar oziroma najbolj nevarna snov na brezpilotnem zrakoplovu je pa baterija. Zaradi tega, ker je izredno vnetljiva in ker litij, ki je osrednji sestavni del baterije, ob stiku z vodo eksplodira. Pri tem smo povedali, dejte prosim, ne glede na posledice, pokličte center za obveščanje. Ker če jih boste poklicali, bojo posledice majhne. Če jih ne boste, so lahko strahotne. Če ne morete, če ste tako daleč stran, če se mudi, pač tam začne goreti, ja, če imate gasilni aparat, super, naj bo na prah, prosim. Če ne, pa gasite z zemljo, s peskom, s čimrkoli, kar ni voda. Tok mogoče na kratko, vem, da se sliš grozen, vem, da je to, niste kupili tega modula zato, da bi nekdo vam dopovedoval, kako nesposobni ste, pa vas strašil, pa ne vem kaj še vse, ampak prosim, to so stvari, ki so se zgodile. V nekaterih primerih so imele katastrofalne posledice. Pomislite sam to, če boste lahko živeli sami sabo, če boste vedeli, da ste zaradi tega, ker na neki niste pomislili, povzročili, ne vem, težke poškodbe ali pa celo smrt. In seveda na ogromno drugih situacij, tako kot smo rekli, ta pilot drona, ki je hotel sam helikopter posnet. Razumete? Enih stvari pač ne počet. Ali pa jih počnite tako, da jih vnaprej predvidite. Razmislite o tem, kaj gre lahko narobe. Naredite si seznam. Vse to boste večkrat uporabili. Vse letimo vsi v podobnih, če boste enkrat naredili oceno tveganja za let nad morjem. Kaj gre lahko narobe, boste to imeli tudi za naslednjič. In to mi verjemte, bo zmanjšal možnost kakršnekoli nesreče in iz vas naredil boljšega pilota. Zdaj si pa poglejmo še varnostne pogoje za začetek in prekinitev letalske operacije.